Evo sem skopal eno glineno kublo in 3 kilema, to bom zdaj oprav, pa v čisto glino. Tist, kar je rdečih delov, je ponovadi kakšno železo, pa ni dober. Glino treba očistiti, posušiti, zdrobiti, leseno kovanco ali pa palco, pol se da pa to v kozarce. Pol se pa maže to, pa je, pa tako naprej. Glina veže nase strupe, če ste na kakšnih tabletih, ali pa ste se zastrupili, morate eno žlico gline. Vsak dan popijte, ne 14 dni. Ajde, mrš kopat glino!